tolari, 1991. Slovenija je v začetku oktobra 1991 dobila svojo denarno enoto, tolar in stotin. V obtok so sprva prišli prehodni vrednostni boni, ki so nadomestili jugoslovanske dinarje. Prve tolarske bankovce je Banka Slovenije dala v obtok 30. septembra 1992, kovance pa januarja 1993. Tolar so začeli v najstrožji tajnosti oblikovati konec junija 1991. Banka Slovenije je med junijsko vojno razpisala interni natečaj za oblikovanje slovenskih bankovcev in kovancev. Izbrali so predlog oblikovalcev Miljenka Licula in Zvoneta Kosovelja. Like na bankovcih, ki so upodabljali velikane slovenske kulturne in znanstvene preteklosti, so vnaprej potrdili na SAZU. Portrete na bankovcih je izdelal akademski slikar Rudi Španzel. Motive avtohtonih slovenskih živali, človeška ribica, sova, čebela po strl, lastovka in kozorog, na kovancih je modeliral akademski kipar Janez Bolka. Na bankovcih so bili upodobljeni avtor prvih slovenskih natisnjenih knjig Primož Trubar, 10, polihistor Janez Vajkard Valvazor, 20, matematik Jurij Vega, 50, slikar Richard Jakopič, 100, skladatelj Jakob Petelin Galus, 200, arhitekt Jože Plečnik, 500, France Preširen, 1000, slikarka Ivana Kobilica, 5000 in pisatelj Ivan Cankar, 10000. Tolarski bankovci so bili natisnjeni v tiskarni v Veliki Britaniji na domač zaščitni papir iz Radeč. Kovanci pa so bili skovani v Kovnici na Slovaškem. Tolari so bili v uporabi do uvedbe evra 1. januarja 2007. Menjava je potekala v razmerju 239,640 tolarja za evro.